Lepo pozdravljeni v pregledu dogodkov s Koroške. No, tokratni pregled pričenjam z novico o natečaju za najboljšo poslovno idejo, katerega organizira Regionalna razvojna agencija za Koroško. Kakšni so pogoji sodelovanja in seveda kako se svojo idejo prijaviti na ta omenjeni natečaj pa z vodjo tega projekta? Torej, natečaj za najboljšo poslovno idejo, seveda me najprej zanima, kdo je organizator tega natečaja in seveda katere koroške občine sodelujejo pri natečaju. Organizator natečaja za najboljšo poslovno idejo je Regionalna razvojna agencija za Koroško v sodelovanju z 4 koroškimi občinami, občino Dravograd, Radlje ob Dravi, mestno občino Slovenj Gradec in Ravne na Koroškem. Kakšen pa je pravzaprav namen tega projekta? Namen natečaja je, da v bistvu poiščemo obetavne poslovne ideje, ki imajo potencial, da se s predanim delom nosilcev teh idej razvijajo v uspešna podjetja z tržno zanimivimi produkti. Pa so po vaših izkušnjah na te naši koroške obetavne poslovne ideje? Ja, kolikor imamo do sedaj izkušnje z temi natečaji, imeli smo jih že kar nekaj, sicer v okviru drugih projektov, menimo, da imamo kar potencijala. Kaj pa cilj? Ja, cilj natečaja je, da v bistvu širimo podjetnost med Korošci, inovativnost, kreativnost, podjetniško miselnost in seveda, da se ustvarjajo neka nova kvalitetna delovna mesta v podjetništvu. Kako pa dejansko vse skupaj torej poteka? Sama imam recimo poslovno idejo in kakšen je moj naslednji korak? Ja, vaš naslednji korak je, da v bistvu izpolnite prijavno dokumentacijo. Prijavno dokumentacijo vsebuje obrazec za opis poslovne ideje in prijavni obrazec in ju do roka 3. aprila oddate po elektronski pošti na naslov RRA Koroška. In kdo je pravzaprav tisti, ki ocenjuje, torej, katera poslovna ideja je boljša od druge? To je bržkone dokaj kompleksno delo. Ja, seveda. Za ta namen smo organizatorji sestavili strokovno komisijo, ki bo ocenjevala te prispele vloge in to so kompetentni ljudje, predstavnik uspešnega koroškega podjetja, predstavnik start-up ekosistema in pa predstavnik podpornega okolja. Kakšna pa je nagrada? Nagrade so zelo privlačne, praktične nagrade. Prvi trije najbolje ocenjeni prijavitelji prejmejo med drugim oblikovanje spletne strani, računovodstvo, uporabo coworking prostora, pripravo celostne grafične podobe, vstopnico za dogodek podim. Med drugim pa bo vseh 10 najboljših prijaviteljev deležnih delavnic na temo podjetništva, razvoja poslovne ideje in njene realizacije v praksi. Le še zadnje vprašanje, koliko dejansko pričakujete posameznikov, ki se bodo prijavili na vaš prvi natečaj? Ja, zdaj tukaj nismo vedeževalci, mi upamo, da čim več. Natečaj je pripravljen tako, da se lahko res prijavi vsak z obetavno poslovno idejo, tako da mi pričakujemo res teh nosilcev idej čim več. Se prečujem le še eno vprašanje. Mora biti mlado podjetje ali lahko tudi kak starejši podjetnik z recimo neko poslovno idejo? Ja, na natečaj se lahko prijavi praktično vsak, ne sme pa biti organiziran kot podjetje, gospodarska družba, podjetnik posameznik, zavod. Prijavi se lahko fizična oseba, samostojno ali pa kot skupina, kot tim prijaviteljev. Osrednji gost pri predstavitvi natečaja je bil mladi slovenski podjetnik, ki je svojo poslovno idejo uspel realizirati s pomočjo množičnega financiranja. Množično financiranje je zelo popularna tema med mladimi. Vi ste torej izkoristili to popularnost? Ja, seveda, čeprav nisem več mlad, ne? To ne pomeni, da je sam za mlade. Ne? Smo izkoristili, seveda smo, ko podjetje, ko ekipa začuti, da potrebuje neka finančna sredstva in seveda banke za to nimajo posluha, poiščeš pač eno varianto, ki je najbolj verjetna in to je prav množično financiranje, ki je zdaj zelo popularno. Ne? Kako pa poteka to množično financiranje? Ja, dejansko
ekipa predstavi projekt na spletnem portalu, to je zelo enostavno povedano, no, predstavi projekt na portalu in recimo tako čaka, da osebe, ki to vidijo, podprejo ta projekt. Ne. V resnici pa je v zadju treba veliko dela, veliko priprav in še med kampanjo veliko komunikacij in podobno, da pride do uspeha seveda. No, ampak vi ste doživeli pravzaprav svojim produktom ta uspeh, našli ste tiste zainteresirane. Ja, tako. Seveda je treba to komunicirati dobro z mediji, ker mediji potem naredijo večji del posla, ne, kar se tiče komunikacije. Nekaj naredi portal sam, ker ima pač nedoločene recimo tako stranke ali obiske, ki so stalni, ki stalno iščejo nove ideje in to podpirajo. Tako da produkt je bil všeč, v prvem tednu kampanje smo zbrali že naš zastavljeni cilj in zdaj pa smo že v fazi razvijanja in širjenja produkta. Za kateri produkt konkretno gre? To gre za switch, stojalo z brežičnim polnjenjem iz keramike in lesa. Je sicer višjega cenovnega razreda, izdelek, to se pravi spada v oblikovalske produkte. In seveda zdaj po nekih proizvodnih problemih smo to nekako ustalili, proizvodnja teče in sedaj pa gremo naprej z samo promocijo in širjenjem na trgih. Glede na to, da ste danes osrednji gost, torej tega prvega natečaja, za poslovno idejo, kaj boste svetovali torej vsem tistim mladim nadobudnim poslovnežem, ki si morda nadejajo podobnega uspeha, kot ste ga seveda doživeli sami? Ja, seveda izkoristiti to priložnost, ker vemo, ko vse ostalo nekje stagnira, ko ni posluha za razvoj, razvoj pa je nekako srce kateregakoli, predvsem pa slovenskega gospodarstva, je treba zagristi v to jabolko, seveda malo truda in kreativnosti in seveda izpeljati dobro, da potem naše želje oziroma želje ekipe se potem realizirajo. Ne? Po vaših izkušnjah se vam zdi, da recimo Slovenci rokujemo oziroma se poslužujemo dovolj torej te spletne oglaševalske agencije, če mi dovolite, da malo rečem pod narekovaj oziroma tega množičnega financiranja? Ja, absolutno. Tako, že slišiš sem pa tja, da se Američani sprašujejo, kaj je s temi Slovenci, ne, ki stalno neki prijavljajo na te portale množičnega financiranja. Slovenci imamo veliko idej, sicer pač nimamo take podpore kot recimo v Združenih državah, sistem je malo bolj tok, denarja ni, zato se, ampak po drugi strani Slovenci si znamo pomagati, ne, na en ali drugi način nekako prodremo na trge. No pa smo že pri naslednji temi. Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, izpostava Slovengradec in Zveza kulturnih društev Slovengradec sta v sproščenem ambientu, naj povem, da smo bili novinari povabljeni na jutranjo kavico, predstavila program prireditev in sicer v sklopu tedna ljubiteljske kulture. Gre torej za teden, v katerem se bodo predstavili ljubiteljski kulturni ustvarjalci in med 15. in 24. majem po celotni Sloveniji nanizali preko 1000 različnih kulturnih dogodkov. Torej najprej, kaj je teden ljubiteljske kulture? Teden ljubiteljske kulture je, bi rekel temu, pregled dejavnosti vseh ljubiteljev, ki delujemo v kulturi v Sloveniji. Prej ste dejali, da je pravzaprav namen, da spravite zapečkare ven izpred televizijo, torej kakšen je namen? Ja, namen je pa jasno ta, da vsi Slovenci vidijo, kako močna je ljubiteljska kultura, kako pomemben steber razvoja družbe in kulture v tej državi je ljubiteljska kultura. Namreč jaz pričakujem, da bo v Sloveniji v tem tednu več kot 50.000 ljudi aktivno sodelovalo na 2.000 do 3.000 prireditvah. Če se torej ustavijo v naši mestni občini, koliko je torej tistih, ki sodeluje kot domačinov in seveda kako se da nazadnje lahko prijavim? Prvenstveno je namen tega druženja celotedenskega predstavitev svoje dejavnosti v svojem lastnem kraju. Zato bo vsa društva, ki pri nas sodeluje, aktivno sodelovala, vse skupine, recimo kot primer ne povem, da kulturno društvo Slovengradec ima že 18 skupin. Tako da bo to res pestro dogajanje, še enkrat prostovoljno, z namenom, da vsi ostali, ki se neaktivno vključujejo v ljubiteljsko kulturo, spoznajo, kako bogata je v njihovem okolju. Pričenjamo prihodnji teden.
za našimi preglednimi srečanji, torej v sredo in četrtek vrčevski, otroški in mladinski pevski zbori na drugi osnovni šoli. Nastopilo bo preko 730 otrok. To je res številka, zavidljiva številka, ki pa nam povzroča kar nekaj problemov. Namreč imamo veliko prostorsko stisko, to že moram povedati, sicer pa je šola najprimernejši prostor, kjer se ti koncerti lahko odvijajo, ker drugih ustreznih prostorov nimamo, ampak nekako poskušamo razdeliti nastopajoče v skupine, tako da lahko njihovi zvesti poslušalci, starši, strici, sorodniki pridajo in pogledajo ta njihov nastop. Nadaljujemo v petek, soboto in nedeljo z 12. Anderličevimi gledališkimi dnevi. Predstavile se bojo štiri skupine in tudi dodatno že ta petek v kulturnem domu Stari trg tudi mladinska gledališka skupina Spunk, ki se je prijavila tudi na mladinski festival Vizije. Nadaljujemo v mesecu aprilu z preglednim srečanjem otroških folklornih skupin in 51. Srečanjem odraslih pevskih zborov 17. in 18. aprila. Koliko je torej vse skupaj sodeluje ljudi? Ja, zdaj, če bi jih seštela z otroki vred, to je preko 1000 ljudi, sej na vse zadnje tudi pevcev, potem, ko jih seštejemo odrasle zbore, je preko 400 pevcev, preko 1000 ljudi sodelujočih. Že dve leti za povrstjo sama spremljam, da imate vedno znova prostorsko stisko, sploh kar se tiče Metuljčka Cekinčka, torej tega srečanja vrčevskih otroških mladinskih pevskih zborov. Že pred dvema letoma sva dejansko apelirali tudi na občino glede pravzaprav prostorske stiske. Se razmišlja kaj? Ja, seveda. Z največjo željo in pobudo bi imeli kakšno veliko koncertno dvorano, ampak vemo, kakšne so zmožnosti, kakšni so časi, tako da upanje umre zadnjo. Projekt ureditve odvajanja in čiščenja odpadnih voda v porečju Zgornje Drave, pri katerem sodeluje pet občin, je v zaključni fazi. Župan občine Radlje ob Dravi, Alan Bukovnik, podarja, da čistejša Drava prinaša priložnost tudi za razvoj turizma. No, kakšni so ti turistični načrti in kako seveda ocenjuje celoten projekt, pa županom Bukovnikom. Projekt Zgornja Drava oziroma čiščenje odpadnih voda v porečju Zgornje Drave se zaključuje. V projektu vključeno pet občin, pri čemer pa je občina Radlje ob Dravi nosilna občina pri tem projektu. Kaj pravzaprav to pomeni in seveda, kaj pomeni za občino projekt? Vsekakor smo občine v Zgornji Dravski dolini razmišljale o izvedbi kanalizacijskega sistema ali sistemov v posameznih občinah in pa gradnje čistilnih naprav. In enostavno, kohezijski projekti so lahko napisani samo pod pogojem, če je vanje združeno več operacij, ker so posamezne občine premajhne za kohezijske projekte. In to je seveda bila tudi osnovna odločitev ali pa osnovni razlog za to, da smo se občine združile skupaj v tem velikem projektu in ga pripravile za porečje celotne Zgornje Drave, ki še ni imela urejenega odvajanja in čiščenja odpadnih voda, razen v občini Dravograd, kjer so čistilno napravo zgradili že prej. V tem kohezijskem projektu pa so se nam pridružili za izgradnjo kanala ali kolektorja v enem delu občine. Kje torej vidite tist poglaviten namen tega projekta? Poglaviten namen je seveda ohranjanje čiste narave. Zdi se mi prav, da v tem 21. stoletju vendarle tudi v Sloveniji uredimo odvajanje in čiščenje odpadnih voda. Predvsem, da se zavemo vsi prebivalci, da je naša naloga, da to okolje in to naravo in ta svet ali pa, če želite, to državo našim zanamcem predamo takšno, kot smo jo dobili, ali mogoče še čistejšo. Poleg tega pa so tukaj še zakonske regulative, ki Sloveniji kot članici Evropske unije povedo, da mora do 31.12.2015 oziroma do 31.12.2017 urediti odvajanje in čiščenje odpadnih voda na teritoriju celotne države. Sama država je ob pridružitvenem sporazumu podpisala tudi dokument, v katerem se je to zavezala.
za Evropsko unijo in na podlagi tega tudi sprejela operativni državni program odvajanja in čiščenja odpadnih voda, ki vključuje te datume in iz tega dokumenta izhaja, torej, da smo to ne samo, da si želimo, ampak da smo to tudi dolžni narediti. Jaz verjamem, da bomo s tem projektom Dravo postavili v drugi kakovostni razred, sem pa na to že opozarjal, že leta 2006, ko sva z Martinom Strelom plavala po reki Dravi, eden od razlogov, da sem se sam podal na plavanje po reki Dravi, je bil ravno ta, da pravzaprav vrnemo življenje ob in na reko Dravo in jo spravimo v drugi kakovostni razred, ki bo na nek način dovolila tudi kopanje ali pa gibanje ob in na reki Dravi. Krokodilov brškone niste takrat srečali, a ne? Kaj ste srečali, recimo, ko ste plavali po Dravi v tretjem kakovostnemu razredu, če mi dovolite malo cinizma? Ja, moram reči, da nisem kaj dosti videl. Po mojem bi kakšen sonar pokazal kakšnega somana na dnu reke Drave. Drugače pa je Drava bila v tistem času, ko sem plaval po njej, mogoče vidno pol metra in nič več. Tako da pravzaprav nisem nič videl, bolj je šlo za demonstracijo plavanja, kot pa gledanja, kaj se v Dravi dogaja. Lahko povem, da sta v okviru tega projekta bile zgrajene tri čistilne naprave. Čistilna naprava Muta Vuzenica, čistilna naprava Radlje in pa čistilna naprava Selnica. Poleg tega je bilo še zgrajenih veliko kolektorjev, torej vodov, magistralnih vodov kanalizacije, ki peljajo od sekundarne kanalizacije do čistilnih naprav, torej čiščenje. V občini Dravograd je bil izključno narejen kolektor, ker so čistilno napravo, tako kot sem povedal že prej, naredili že v prejšnjem projektu. Tako da mislim, da je v projektu čiščenja odvajanja odpadnih voda bilo zgrajeno preko 30 km glavnih kanalizacijskih vodov in pa seveda tri čistilne naprave, kot sem omenil. Ampak brško ne bo recimo ta projekt vplival tudi na razvoj turizma in podeželja? Vsekakor. V občini Radlje ob Dravi smo se že odločili v preteklosti. Pravzaprav so naše občanke in občani to zelo lepo zapisali v strateškem razvojnem dokumentu, ki smo ga sprejeli do leta 2025, da si želijo turizem kot eno od glavnih panog razvojnih gospodarskih v našem območju. Naj povem, da smo bili pred 10 leti čisto na začetku, pravzaprav nismo imeli nič. Izjemno veliko smo vlagali v torej naravno okolje, v čiščenje okolja, pa še izjemno veliko v turistično infrastrukturo, ki smo jo v zadnjih letih zgradili in zdaj pravzaprav začenjamo. Zelo vesel sem, ko vidim podatke rasti nočitev v naši občini in če jo primerjamo leto 2011, ko smo kupili in obnovili mladinski hotel v Radljah, ko smo v občini Radlje ob Dravi imeli nekaj čez 500 nočitev, lahko povem, da smo v lanskem letu že beležili skoraj 5000 nočitev, kar je za nas kot popolnoma turistično nerazvito območje izjemno velika številka. Ponosen sem na to in pravzaprav s temi dejanji, ko čistimo naravo in jo varujemo in smo odgovorni do nje, pravzaprav samo še povečujemo to kvaliteto življenja v našem okolju. Naj povem, da imamo, kar se tiče tudi sonaravnega in trajnostnega razvoja, izjemno velike načrte, saj vsa infrastruktura, ki jo gradimo, je pravzaprav pogojena za tema dvema pojmoma, torej trajnostno in sonaravno. Temu je priča tudi lanskoletna otvoritev prvega kopalnega naravnega bazena v slovenskem prostoru. Poleg tega odpiramo v letošnjem letu še avtokemp in to vse ob neposredni bližini reke Drave. Si predstavljate, da pustimo Dravo umazano in neočiščeno, zraven pa se gremo sonaravni in trajnostni turizem. Jaz si tega ne predstavljam in zato se mi zdi, da je ta projekt odvajanja in čiščenja odpadnih voda v bistvu komplementaren projekt z celotno kvaliteto življenja in pa seveda na koncu koncu z odličnimi pogoji za razvoj turizma tudi v Dravski dolini. Ampak koliko pa potem takem, recimo, ta naša nesrečna bodoča avtocesta, recimo, vplivala na vso to lepoto in neokrnjenost? Mogoče me bo kdo za ušesa po tej izjavi, ki jo bom dal, ampak če Koroška potrebuje hitro cesto ali pa avtocesto, kakorkoli bo pač narejena ali se bo imenovala, sem zelo vesel in si bom zelo prizadeval za to. Po drugi strani pa sem zelo srečen, da se ta cesta konča v Dravogradu, ker bo pravzaprav Dravska dolina ostala
vsaj kar se tiče tega prometnega tranzita, neokrnjena in to bo seveda še večji potencial naravni in za razvoj sonaravnega turizma in pa trajnostnega razvoja celega tega okolja. Jaz mislim, da je to prej za nas prednost kot pa slabost. To pa ne govorim na pamet, ampak gledam tudi po sosednjih državah, recimo v Avstriji, ponavadi se zgodi, da se do vseh smučarskih središč, ki so v Avstriji, pripeljete na 50 km po avtocesti, potem pa je približno v tistih dolinah nič več ni avtocest, ampak so tiste doline res ohranjajo v tisti naravni biotski raznovrstnosti in tako na nek način skrbijo tudi za razvoj turizma, so naravnega in trajnostnega. Mislim, da je to prava pot tudi za nas. V tem tednu je prva osnovna šola Slovengradec gostila učence in učitelje z Finske in sicer v sklopu projekta Comenius. Cilj tega programa je izboljšanje kakovosti in povečanje obsega mobilnosti učencev kot tudi izobraževalnega osebja, spodbujanje učenja živih tujih jezikov ter ne nazadnje spodbujanje evropske integracije. Torej gre za projekt, s katerim sodeluje prva osnovna šola v Slovengradcu, to je projekt Comenius šolska partnerca. V sklopu tega projekta sodelujemo z dvema finskima šolama, ena šola je tudi iz mesta Kopio in tam so se učenci odločili, potem ko so 2,5 leta zbirali denar, da obiščejo ravno naše mesto v Sloveniji. To je to. In odkot, torej kakšen je pravzaprav namen teh srečanj, teh izmenjav na zadnje? Kakšen je namen? V bistvu v sklopu projekta delamo na neki temi, a ne, in ta je recimo sonce v našem projektu. Najbolj pomembno pa je to druženje otrok, izmenjava kulture, znanja, vsega pač kar otroci lahko, a ne, ker otroci živijo pri svojih vrstnikih, tukaj pri nas, pri družinah in tam mislim, da se največ naučijo, največ vidijo način naše življenja pri nas v Sloveniji. To je nekaj čisto drugačna izkušnja, kot če greš kot turist na neko potovanje, ker takrat se ne pridružiš ljudem, ki so od tam. Tu pa v bistvu živijo pri družinah, vidijo, kaj počnejo, s čim se zabavajo popoldan, s čim se prehranjujemo v Sloveniji in tako naprej. Torej pravzaprav vse naše navade in tudi razvade, brško ne. Zagotovo tudi razvade, ja. Sicer pa prva osnovna šola sodeluje z različnimi državami. Ja, v sklopu tega projekta sodelujemo še z Italijo, Turčijo in pa Nemčijo. Sicer pa sodelujemo tudi z eno avstrijsko šolo še, odkoder, kjer hodijo otroci na te tabore. In pa imamo trenutno tudi eno gospo, ki prihaja iz Avstrije kot lektorca na šolo vsake 14 dni. Tako da imamo kar veliko tega sodelovanja. Naši otroci pa tudi potujejo, tako da pomladi oziroma jeseni smo bili v Nemčiji z 5 otroki, zdaj januarja smo bili v Italiji tudi z 5 otroki, potem pa gremo še aprila v Turčijo k vsem tem partnerjem. Ob koncu pa še v splošno bolnišnico Slovengradec, kjer že 10 let zapovrstjo obeležujejo Svetovni dan ledvic, s čimer opozarjajo na pomen delovanja ledvic ter na zgodnje odkrivanje in tudi preprečevanje kronično ledvične bolezni. Kakšen je letošnji slogan? Letošnji slogan je zdravje za vse, zdravje ledvic za vse. Vsako leto Svetovna zdravstvena organizacija skupaj z Društvi ledvičnih bolnikov pripravlja to srečanje oziroma to akcijo. Vsako leto je druga tema in letos je že 10. po vrsti. Kakšen pa je vaš namen? Naš namen je predvsem osveščati o boleznih ledvic in pa tudi najti kakšnega bolnika, ki do zdaj ni bil prepoznan. Kaj pa je pravzaprav bolezen ledvic? Bolezen ledvic je pravzaprav precej zahrbtna bolezen, ki je običajno posledica drugih bolezni, lahko pa tudi izhodiščno bolezen ledvic kot taka. Tako da pri sami bolezni ledvic je mogoče največji problem, da poteka tiho in je ne prepoznamo dovolj hitro. Kaj pa preventiva? Preventiva pa, če povzamem, zdrav življenjski slog, se pravi manjši vnos soli, potem, da imamo čim bolj urejen pritisk, sladkorno bolezen, da se dovolj gibamo. Kaj pa danes torej ob tem obeležju pravzaprav testirate vsem mimoidočim oziroma zainteresiranim? Vsi, ki si želijo testirati, lahko da oddajo vzorec urina, kjer iščemo prisotnost beljakovin, pomerimo jim pritisk, določimo krvni sladkor in če želijo, dobijo še kakšno informacijo.
Kot sem tudi samo opazila, se ljudje torej množično odzivajo, verjetno ste zadovoljni s to akcijo. Ja, smo zelo zadovoljni. Vsako leto je več udeležencev, zdaj smo že pri številki 200, tako da smo kar zadovoljni. Glede na to, da obeležujete svetovni dan ledvic že 10 let, da vedno imate povezane akcije, bi lahko rekli, da se osveščenost ljudi torej dviguje? Mislim, da se. Mislim, da se vsako leto nekoliko izboljša. Je seveda še precej zanarediti, ampak je vsako leto malo boljše. Prišli smo do konca pregleda dogodkov s Koroške. Želim vam obilico sončnih in toplih dni, doslednjič pa le še srečno.